A je lahko na enem UFI-ju več trgovskih imen ali je to ena ena? Lahko je na enem UFI-ju več trgovskih imen. UFI je vezan na sestavo zmesi, ne na njeno trgovsko ime. Vi lahko navedete, če imate pod 50 različnimi blagovnimi znamkami eno formulacijo, lahko navedete vseh 50 trgovskih imen tle, pa samo en UFI. Če pa vi eno zmes, imate, če imate pa za eno zmes napisanih več UFI-jev, recimo da s tem želite zakriti, da isto stvar prodajate tako, ne vem, v Avstriji kot v Nemčiji, a ne? Da imate za avstrijski trg en UFI, za nemški trg drug UFI, da izpada, kada sta to dve različni formulaciji, tudi to lahko naredite. Ampak potem sta oba dva UFI-ja vezana na to sestavo.